Ja, zdaj on grozi, da bo razkril domnevni dosje oziroma celotni dosje in da naj bi vas naj bi v knjigi poimenoval z Maksom Pipanom, kar naj bi bilo vaše kodno ime in, in da bo pač razkril ta vaša poročanja oziroma kaj so ti delavci UDBE takrat pisali o vas? Jaz sem čakal 2-3 mesece, da bo on razkril, kar je obljubljal, da bo razkril. On je, jaz sem za to akcijo njegovo zvedel sredi januarja in še so pisal, ko so zadevo že obravnavali kasneje. In tam je on rekel, da je odkril dosje Maksa Pipana ja. V oklepaju Antona Drobniča. Ja. Da je v tem dosjeju 10 imeni naštel, ki so bile, kot je on rekel, ože registrirane osebe, ki jih je Drobnič nadziral. In da bo on, in da so v državnem arhivu poročila, ki jih je Drobnič pošiljal UDBI. In jaz sem čakal, kdaj bo on ta poročila objavil. Kdaj bo ta dosje Maksa Pipana objavil. Ničesar do danes, ko mineva že 4 mesece, ni ničesar objavil. Med tistimi imeni, 10 jih je naštel, se tudi jaz sam. Torej sem sam sebe nadziral in sam sebe prijavil na UDBI. Od tistih 10 imen je meni 6 popolnoma neznanih. Popolnoma neznanih. Iskal sem, na internet si šel gledat, kaj so ti ljudje, meni so popolnoma neznanih. No, ampak to ni tako pomembno. Potem med tem sem pa zvedel, slišal od ljudi, češ, da je Leljak pred objavo v knjigi Špice UDBE mene vprašal za dovolenje, oziroma za kaj menim na to. Ker mene ni nikdar ničesar vprašal, nikdar nisva govorila, se mi je to čudno zdelo. In sem začel pa izvedovati, koga je vprašal, koga je vprašal za dovolenje in tam sem pa marsikaj izvedel. Ne samo, da me nekoga sveda ni vprašal, ampak, da je 2. decembra, torej mesec in pol, preden sem jaz izvedel sploh za zadevo, klical po telefonu mojega prijatelja, mojega znanca, mu povedal, da je našel nek dokument, iz katerega izhaja, da sem jaz bil špicen UDBE, ja. Da bo to objava mojega imena zelo škodljiva, tako za Drobniča, za mene, kot za njegove ljudi in tudi širše, da zato ne ve, kaj bi storil, kaj bi s tem dokumentom naredil. In temu mojemu znancu predlagal, da bi se kaj dogovorili, da bi se dalo kaj dogovoriti glede tega, da ne bi objavil, da ne bi bilo te škode. Ta moj znanc je kategorično zavrnil vsake pogovore. Češ, Drobnič bo že vedel odgovor sam, to ni moja zadeva. In je Leljakovo ponudbo gladko odklonil. To pa pomeni, da je Leljakov seznam, res Leljakov seznam,
To ni seznam udbovski, to je Leljakov seznam, kot je v slovenskem času zapisala zgodovinarka Tamara Grisar Pečar, ki se s tem arhivom udbovskim ukvarja že 20 let, že več. In meni je že pred 20 leti povedala marsikaj o tem seznamu. In je v slovenskem času na koncu tudi napisala, da v Leljakovem seznamu manjkajo nekatera imena, ki so pa nedvomno bila sodelovci, škodljivi sodelovci UDBE. Jaz sem k te razpravi zgodovinarke Tamare Pečar napisal en dodatek. Napisal kratek dodatek, kjer sem povedal tole, kar sem zdaj vam povedal. Da sem bil jaz tudi na prodaj, že od 2. decembra naprej. In ker mojega imena ni mogel prodati, me je objavil in me uporabil kot eno glavnih senzacij pri tem. Ob tem sem pa tudi izvedel, da nisi bil edini, ki sem bil na prodaj. Vse še za 2 sem izvedel, ne bom imen navajal tukaj, ker ne maram drugih vključevati. To sem poslal slovenskemu času, sprošno, da objavi. Slovenski čas ni objavil. Me ni obvestil, da ne bo objavil, drugače bi to jaz dal objavo nekemu drugemu časopisu. No, zdaj pa to povem tukaj, kaj se dogaja, kako se dogaja, kako Leljak manipulira z ljudmi, kaj z njimi počne. Taka knjiga, kjer je objava v knjigi Špicer UDBE odvisna od dogovora, a nekdo bo objavljen, seveda je možno tudi se dogovoriti, da bo nekdo objavljen, ki ne bi bil, ali pa da nekdo ni objavljen, ko bi bil, seveda nima popolnoma nobene dokumentarne vrednosti.